Štartnemu avtu se približuje 9 kasačev udeležencev četrte točke današnjega sporeda. Avto štart na distanci 1800 metrov za kasače z zaslužkom v karieri do 2500 evrov. Nekaj kasačev tukaj se že lahko pohvali z več izkušnjami, tudi z zmagami, med njimi pod številko 2 Young Mr. Grace, triletni konj kupljen na Nizozemskem, pod številko 5 NEC. Dve zmage pa je zabeležila kobila Lili Marlen pod številko 6, ki jo tudi vozi. Edina dama v tej konkurenci Nina Lovrenčič. Štartni avto pospešuje, Angelina S. na številki 1 ima težave že pred štartom, ostali štirje v prvi vrsti so dobro poštartali, najbolje kot kaže NEC. Mali lisjak, borben koniček, ki dokazuje, da je strup v malih flaškah. NEC prevzema vodstvo, za njim Young Mr. Grace, Person Pan v galopu, Lili Marlen po zunani strani, zelo dobro pa iz druge vrste tudi Larissa s Mario Molehom iz Ljutomera. Trenutno na čelu NEC, ki bo po notranji strani očitno spustil v vodstvo Young Mr. Grace'a, svojega hlevskega kolega. Young Mr. Grace z Milanom Žanom na čelu, do njega NEC, Larissa na hrbtu NEC, potem Lili Marlen, Ardonion, Izak B, Person Pan in Davor sledi. Zelo eksploziven štart, hitrih prvih 500 metrov, kolona se je kar razvlekla, vodilni par bo sedaj verjetno poskušal nekoliko umiriti tempo, vendar NEC za glavo pred Young Mr. Graceom v ozadju pa Larissa, ki trenutno ne poskuša z napadom, zadovoljna je s pozicijo v zavetrju vodilnega para. Young Mr. Grace, NEC, Larissa, Ardonion se prebija po notranji strani na drugi par na četrto mesto, po zunani strani Izak B, Person Pan ponovno v galopu diskvalificiran, s težavami tudi Lili Marlen in Davor, ki sta kar nekoliko zaostala. Prvi par še vedno tvorita Young Mr. Grace, Jean Milan in pa NEC, oba tekmujeta za klub prijeditelj, kasaški klub Komenda. Larissa ustraja na drugi špuri v zavetrju, vedno ima odprt prostor za napad, vendar ali bo dovolj močna, da preseneti vodilna dva. Zelo dobro se drži Ardonion na notranji poziciji, pa tudi Izak B še ni rekel zadnje besede. Ostala dva udeleženca te dirke sta verjetno preveč zaostala za boj za najvišja mesta. Na kontravnini razplet te dirke. Young Mr. Grace je rekel NEC adio, pospešil in v elegantnem kasu pridobil 20 metrov prednosti. Če ne bo nepredvidenih zadev v končnici dirke, je to njegova zmaga. Larissa preseneča. To drugo mesto bo drugo njeno na dirkah v letošnji sezoni. Ali ga bo uspelo ohraniti pred Izakom B, ki je trenutno na drugem mestu. Young Mr. Grace brez težav zmaguje. V ozadju borba za drugo mesto, vendar Larissa ga ohranja. Larissa druga, Izak B tretji, Ardonion četrti in Lili Marlen na zadnjem petem nagrajenem mestu te četrte točke današnjega sporeda v Komendi.